praporščaki vseh organizacij preplavili Ukmarjev trg. Nebo so preletavala akrobatska letala, plesali so celo morski vlačilci. V prvih vrstah so sedeli tudi nekateri politiki. Oba opozicijska prvaka, pa nekdanji predsednik države Milan Kučan, pa Janez Stanovnik, medtem ko je aktualni predsednik Primorcem takole čestital. Vaš boj je bil epohalnega pomena za slovenski narod, za slovensko državo in za mednarodni mir. S samo odločbo in s pravično zmago pridobljeni mir je dvojno trden. Govorci so poudarjali ohranitev suverenosti in tudi to, da je za izhod iz krize potreben pogum. Včasih slišimo zastraševanja, kot pravijo z Brusljem, ali kar je še slabše s tako imenovanim grškim scenarijem. Taka zastraševanja moramo zavrniti. Taka zastraševanja škodujejo našemu gospodarstvu in našemu mednarodnemu ugledu in slabijo naš mednarodni položaj. V množici ljudi pa ni ostalo neopaženo, da predstavnikov vlade ni. Sem mislil, da bom pozdravil tudi koga iz slovenske vlade, pa žal nobenega ni med nami. Mislim, da je to zelo neresno in nek predsednik vlade in ministri, ministri niti ne morem kriviti, ker pač jasno je, kdo, od kje je bil diktat, ker kar se tiče demokracije, pri nas odkar je Janša, pač vemo, kakšno je. Z kabineta predsednika vlade so sporočili, da premier čestita Primorkam in Primorcem. Čestitke jim je preko državnega omrežja Twitter izrekel tudi predsedniški kandidat Milan Zver. Medtem ko Boruta Pahorja ni bilo, ker je padel s konja. Prišel pa je Zmago Jelinčič. Moj stric Zorko Jelinčič je bil ustanovitelj Tigra, prvih borcev za samostojnost in za svobodo na Primorskem. Jaz ne bom nikoli zatajil boja za samostojno in pa, bi rekel, svobodno Primorsko. No, po številu obiskovalcev in po svečanem vzdušju je to državni praznik. Primorci obljubljajo, da bo tako veselo še vsako prihodnje leto. Naslednje na Goriškem, čez dve leti pa v Izoli.